dragi cittadini, sono tutti a lepo pozdravljeni v naši župnijski cerkvi, mislim, da na vsake 4 leta čestitla festival. Mi smo za odraste zbore prevojniki in se za take pomazinske stvari da ne gledamo. Vsake tudi časa, zato da zadostimo pravilo do vsak gosti, da je pa kraj vse javno, zato da bomo gostili otroške zbore. Mislim, da tudi to zbore, da bomo nekaj dovoljili. Danes je praznik Kristusa Kralja. Čeprav otroci, če boste povedali, to je naša okrasitev, boste gotovili, da je okrasitev v glavnem oltarju okoli župnijskega zavetnika, ki je sveti Martin. Sveti Martin je praznoval pred enim tednom, imeli smo tudi Martinovo nedeljo, in še kar nekaj časa, ker je tukaj Martin zavetnik že več kot 1000 let, si tu s ponosom spominjamo tega našega priprošnika in vse naše krstne zavetnike, ki so skozi nami in nas varjajo, spodbujajo, ogrevajo za dobro in so naš glas pri Bogu. Preden začnemo in povabim vaša današnja gostitelja, pa bi že vseeno želel, da se spomnimo tistega, ki danes po celotni vesoljni cerkvi praznuje, in to je Kristus Kralj. Nima prestola, njegov prestol je križ. Nima krone, njegova krona je trdnica. In nima žezla, njegovo žezlo so odlično, željno, bravo. Ampak mislim, da je že pri manjši razdavljal, nikda ni Bog lepši kot na križu. Tukaj je res svet. In če drugi krval, trpi, ampak tukaj res svet. Za nas je še nekaj. In to podobno je bolj vsod. In danes, ko govorimo o Kristusu, Kralju vesoljstva, ne govorimo ne o zlatu, ne o dragih kamnih, ne o bolesti, govorimo o Kristusu. Kdo več in bolj vidi na tisti, je Oče res vesel in ponosen. In jaz želim, da je to današnje srečanje ogrevanje za ljubezen do Jezusa. Da vsak, ki prihaja gor, prihaja ne zato, da bi se dokazal, da je nekako jaz dobro pojem, ampak zato, da bi rekel, jaz imam to trd Jezusa. In to je to. Ampak, da se spomnimo tega Jezusa tudi v molitvi, v spovabljenju na njegovo srečanje. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Bomo najprej zmolili molitev, ki bi se Jezus naučil in sledi našega skupnega Očeta. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas v žalo, temveč reši nas hudega. Pa se spomnimo še naše skupne noge. O Gospa moja, o Mati moja, tebi se vsega vrlo in da se ti dalje razkažem i dalje spostavim svoje oči, svoje očesa, svoje usta, svoje srce, cerko ogromno srce,
Ker sem torej tvoj odobra mati, varuj me, brani me, kako svoje last in posest. In na koncu še molitev, če ga morda ta zadnja molitev pretrška, pa molitev, ki bodo gotovo tudi vrčenski otroci znali. In naj nas angelički danes mirjajo, da bodo vse note v vsak glas posebej, da bo lepo zazvenel, da bo točno zazvenel. Sveti angel, varuh moj, Bogi vedno ti z nama, stoj mi noč in dan ob strani, vsega hudega na dani, prav ti srčno prosim me, varuj me in vodi me. Sveti Marti, v ime Očeta, in Sina, in Svetega Duha. In jaz vem, da mi je kot žene pokazati na tem zaradi. Zato vam predstavljam vaša današnja gostitelja, Veroniko in Urbana. Bor, bom da
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
zadnja beseda bo beseda petja, pa vas pomogim vse, da se postavite za zadnje dve skupni pesmi, ki jih boste spremljali, ki bo vodila zbor od Kreativa, organizm oziroma nadaljevali pa bo Miha Zavrl in ostatnični politični organizmi, ki jih je pravkar uvedla Nina. Hvala lepa, kaj bote, držite se, pa naj vas Bog živi. Zelo sem vesel tisti, ki vas je bo malce manj, da niste tako, veliko rekel, joj, vključe, da ste 5, 6, 7, 8, 9, ampak ste pa šli pokazali, da se na vse dve naše rekenje lepo bo. Redno me vedel in bo prešel.